Koencim Q10 je spojina, ki je podobna vitaminom, a vendar je ne štejemo k vitaminom. Lahko bi rekli, da gre za čisto poseben, v maščobah topen vitamin, ki je naravno prisoten v naših celicah. Koencim Q10 je pomemben za lepo, napeto kožo, za srce in ožilje, proti holesterolu, proti migrenam in glavobolom, za boljši spomin, za zdravje možganov, uravnava krvni sladkor in je nujen za ustvarjanje energije v celicah. Koencim Q10 znižuje nivo peptida v možganih, ki je povezan z vnetjem in bolečino. Deluje kot antioksidant in vpliva na zdravje možganov in ožilja. Študije kažejo, da lahko koencim Q10 zmanjša pogostost in trajanje migrenskih glavobolov. Q10 se omenja kot antioksidant in dodaja kremam, ki obljubljajo napet in mladosten videz kože. A Q10 lahko poleg nanašanja na našo kožo uživamo tudi v obliki prehranskih dopolnil. Q10 razen na kožo vpliva na celo telo, še posebej na organe, ker ga je v njem že naravno največ. Pri povišanem holesterolu pogosto pripisujejo statine, ki so velik porabnik koencima Q10, zato le tega dobro dodajati. Tudi če ne jemljemo statino, pa je Q10 pri težavah s holesterolom, srcem in ožiljem nepogrešljiv, saj pomaga ohraniti naše srce zdravo. Q10 izboljšuje občutljivost na inzulin in uravnava raven sladkorja v krvi, zato je nepogrešljiv tudi za diabetike. V analizi 12 kliničnih študij so raziskovalci poročali, da lahko Q10 brez stranskih učinkov zniža sistolični krvni tlak in diastolično oziroma spodnji krvni tlak. Vpliva namreč na zdravje celega kardiovaskularnega sistema in je zato pomemben tudi za ohranjanje normalnega krvnega tlaka. Ubikinon je oblika koencima Q10, ki se v telesu spremeni v aktivno obliko ubikinol. Koencim Q10 je v maščobah topna spojina, podobna vitaminom, ki pa je telo tvori samo. Q10 imenujemo tudi ubikinon, največ pa ga najdemo v srcu, jetrih in ledvicah. Topen je v maščobi, primarno pa se nahaja na notranji mitohondrijski membrani celic, kjer je potreben za produkcijo molekule energije ATP. Na trgu obstajajo tudi ubikinoli, a nekatere študije kažejo, da ni bistvene razlike v jemanju ubikinola in ubikinona, ko gre za koencim Q10 in njegovo absorpcijo. Sinteza koencima Q10 se zniža že po 20. letu starosti, še posebej nizka pa je v starejših letih. Dokazano je, da lahko jemanje pomaga pri težavah in bolezni, kot so demenca, Parkinsonova bolezen in Alzheimerjeva bolezen. Zaradi tega je za starejše res nepogrešljiv. Za vse, ki potrebuje možgane ostre kot britev, saj se mora učiti, je priporočljivo jemanje koencima Q10, ki izboljšuje sposobnost pomnjenja in poskrbi za tvorjenje energije v celicah. Koencim Q10 zaradi učinka na energijo v celicah najbolje jemati dopoldne oziroma zjutraj. Q10 je maščobno topna spojina in je zaradi absorpcije dobro vzeti s hrano, torej pri zajtrku ali dopoldanski malici. V telesu se ne skladišči, zato ga lahko jemljemo tudi za daljše časovno obdobje.